Na 54. državnem srečanju mladih raziskovalcev so bili dijaki šolskega centra Velenje spet uspešni, kar na dolgoletno tradicijo pravzaprav niti ne preseneča. To bo torej zdaj naslednjih 10 minut rdečo nit pogovora. Dobar dan, voščim. Odgovorni pravzaprav za to dogajanje zadnjih let gospe Karmen Hudournik, koordinatorici gibanja, no z nami pa tudi mladi raziskovalec Gaber Čuješ. Dobar dan in dobrodošla. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Podatek torej, ki jih fascinira, če gospa Karmen začnemo z njim. 38 let vaše gibanje ustvarja in ne nazadnje mlade raziskovalce pravzaprav usmerja na tisto pravo pot. Drži, 38. leto, zdaj v letošnjem šolskem letu 2020-2021, vse skozi nekako gibanje raste z mladimi raziskovalci. Se razvija, teži k temu, da resnično spodbujamo mlade, da poleg znanja pridobljenega v šoli, šolskem sistemu, nadgrajujejo poglabljajo v bistvu že to znanje na svojem področju, na tistem, kar jih zanima, kar jih motivira, da ustvarjajo, črpajo informacije, poglabljajo in se rastejo tudi sami s tem. No in to vam pravzaprav na nek način uspeva tudi zato, ker imate res izjemen nabor najrazličnejših tem oziroma vsebin. Drži, mi se prilagajamo z našim razpisom tudi razpisu državnega srečanja, kjer razpisuje kar 19 različnih področij, od družboslovnih, bioloških, naravoslovnih, tehničnih tem. Mogoče pri nas nekako sploh na srednješolskem področju prevladujejo te tehnične teme, glede na to, da elektroračunalniška šola resnično vsako leto dosega izjemne rezultate in sodeluje z velikim številom raziskovalnih nalog. Medtem ko na osnovnošolskem nivoju je stanje malo drugače, tam je pa res mogoče humanistično, družboslovno področje tisto, ki nekako prevladuje teme kot na področju sociologije, mogoče zgodovine, najde se tudi kaka na področju fizike, matematike, drugače pa prevladuje drugo področje. No, če smo ravno pri raziskovalnih nalogah, letos ste jih na 54. državno srečanje poslali 33. Drži. 33 je bilo poslanih, v drugi krog se jih je potem uvrstilo 18, kar je več kot polovica in seveda s takimi rezultati smo izredno zadovoljni in je lepo in prav, da mladi nadobudni raziskovalci dobijo neko potrditev za svojo opravljeno izjemno delo. No, zdaj nas pa čisto zares zanima, ves čas govorimo, kako zelo uspešni, kako zelo dobri so bili vaši dijakinje in dijaki, zdaj pa torej končnim rezultatom. Zaupajte nam jih. Ja, letos smo osvojili 5 zlatih priznanj, ena je bila srednješolska in pa 4 osnovnošolske, 13 je bilo potem srebrnih in pa 15 bronastih. Čestitke. Vse drugače ne more biti, glede na izkušnje, pa glede na to, kar smo slišali, sicer pa, Gaber, mladi raziskovalci ste se letos torej na šolskem centru Velenje lotili najrazličnejših tem, pravzaprav prevladuje, lahko rečemo, tehniško področje. Kaj ste recimo raziskovali sami? Ja, jaz sem raziskoval z svojo v bistvu punco in pač tudi prijateljico Lauro smo raziskovala uporaba simulatorja letenja v letalski industriji. Sama tema raziskovalne naloge najne je bila predelati simulator varne vožnje, ki ga imamo na šoli, v simulator letenja in potem preizkusiti, kako profesionalen v bistvu ta simulator je. No, kako bi recimo nam laikom, ki to vrstnih raziskovalnih nalog nismo delali ali niti pobliže videli, predstavili sam postopek, kako se zgodba začne in kako zaključi, takole na kratko? Ja, najprej se začne samo idejo, moraš razdelati samo idejo, prvo je moraš sploh dobiti. Sam sem dobil idejo, ker si želim postati pilot, no, ampak cene za upravljanje letalskega izpita so zelo drage in sem hotel tudi cene samih ur na simulatorjih letenja so drage, dvigajo se celo, ena ura je celo 50 plus evrov, kar je zelo drago. In sem hotel to nekako znižati, da bi čim prej se naučil letenja in sem v bistvu tek dobil idejo. Po pa priješ do tega, da moraš najditi mentorja. Na naši šoli so kar zelo prijazni, glede tega se ga kar hitro najde. Po pa je treba začeti delati, marsikdaj je tudi težko, ko ne veš, kak bi, ampak pol se nekako že gre naprej, v bistvu te
greš naprej s tem, da vidiš, da hočeš narediti nek končen dober izdelek, ki ga pol tudi narediš in pol tudi ta, ne vem, nagrade so nek končen cilj zadoščenje dobiš, kaj bi temu rekel. No, gotovo je za dober rezultat, kar v vašem primeru je temu tako potrebno usklajeno delovanje, tako vas dijakov, dijakin kot mentorja. Ena posebna vez se verjetno vzpostavi med vami. Ja, se, v bistvu ti zelo veliko pomagajo, ti dajo na svetov, večino stvari pa moraš tudi sam poiskati, no, ni tisto, raziskovanje je nekako, ni tisto res striktno učenje, tako ga poznamo v šoli, ampak je veliko bolj napredno, veliko moraš sam poiskati, se moraš tudi truditi, mogoče celo kaj sam iznajditi, kar ni, ne vem, na internetu, kar sploh še ne obstaja, pa moraš ti sam pogruntati, tako da je tudi malo zapleteno. No, kdaj je bilo recimo najtežje, ali je morebiti bil kak trenutek, ko ste si rekli, zdaj pa sploh ne znam naprej, pa čez čas ste našli rešitev? No, pri tati raziskovalni nalogi lih ni bilo takega trenutka, da ne bi našel rešitve. Je pa bilo res težko, ko je bilo tisto, ne vem, zakaj moram pisati ob 2 zjutraj raziskovalno nalogo, zakaj sem se spravil to, ne vem, moji sošolci spijo, jaz pa moram sedeti za računalniku, pisati nalogo ali pa, ne vem, po pouku ostati pa delati na samem simulatorju, medtem ko lahko drugi grejo, ne vem, na jest, lahko se grejo zabavati, ampak pol na koncu vidiš, da se splača. Tako, in sodelovanje pri takšnih projektih, pri takšnih dodanih vrednostih pravzaprav pomeni za mlado življenje nekaj posebnega, nekaj, kar se v šoli ne da naučiti, prav pa vam bo verjetno to znanje, pridobljeno izven šolskih okvirjev, v prihodnje prišlo še kako prav. Seveda. No in takšnih mladih nadebudnih seveda raziskovalk in raziskovalcev še si na šolskem centru Velenje želite še več. In na srečo v teh 37 letih, zdaj smo v 38. letu, vam teh nadebudnih mladcev in mladenk ni manjkalo. Ne, res je. Šele v samem gibanju se vidi, kako kreativni, kako inovativni znajo biti mladi, s kakimi idejami vse se ubadajo, raziskujejo, želijo pridobiti ene informacije, ki jih res v s klasičnim učenjem v šoli ne. In ravno to je smisel in namen gibanja, a ne? Da mogoče na drugačen način prideš do enih informacij, do izkustev, do znanj, ki jih v sami šoli ne pridobiš. Ne? Tako in poleg samega raziskovalnega dela nudimo tudi razne delavnice, kjer ravno te veščine poglabljajo in izboljšujejo. No, simulator letenja od Gabrija je že taka izstopajoča tema. Katere so bile še take, ki mogoče jih velja izpostaviti? Ja, zdaj na osnovnošolskem nivoju, a ne, glede na to, da če zdaj nekako poudarek damo o tem, ki so bile zlate, je recimo na področju fizike strelna koš. Ne? To je z malo kroglico, ne? Včasih rečemo metna koša, ne? Bi bilo boljše, ampak tu se je, tu je fant raziskoval dejansko strel kroglice na koša, ne? Kako in kaj. Potem imamo zelo aktualno temo, so že gostovali pri vas, ali si znamo umivati roke, ne? Ali in Gašper sta raziskovala, to je zdaj vse bolj pomembna pereča tema v času koronavirusa in sta prišla do ugotovitev, da sicer si jih kar pogosto umivamo, ampak nepravilno. Ne? Naslednja rabim telefon, ki je tudi bila zlato nagrajena. Mladi seveda veliko uporabljajo, zdaj kako, na kakšen način, je pa druga zadeva. A ne? Ugotavlja se, da zelo veliko preveč, pa za ne pomembne stvari, a ne, za druženje, iskanje iger, zgledanje YouTube-a in tak naprej. Ne. Potem je še pa bila še ena, nikjer ni tako lepo, razen pri babici. Se pravi ta povezanost preteklosti, sedanjosti, toplina babic, ki nas nekako razvajajo vse skozi in pa povezava seveda na in vplivanje leteh na naše življenje. Tako da raznovrstne teme, raznovrstna področja, medtem ko na srednješolskem pa poleg Gabra in Laure, se pravi na tem področju simulatorja, smo imeli še eno, v bistvu avtonomen dron, a ne? Potem je bilo pa še več takih tehničnih, računalniških, s krmiljenjem in take stvari.
No, Carmen, zgodba pije vodo. Že 38. leto se uspešno odvija, kar pomeni, da se bo odvijala tudi v prihodnje. Energije tako vam, strokovnjakom ali strokovnim delavcem, ne manjka, mladih je pa tudi dovolj. Absolutno. Tu gre res zahvala vsem mentorjem, ki nekako se trudijo, pomagajo, usmerjajo mlade nadobudne, novih znanj željne, mlade raziskovalce, tako učence v osnovnih šolah, ki od 6. razreda naprej že lahko sodelujejo in se priključijo gibanju, tako za srednje šolske dijake. Seveda, mogoče malo pogrešamo študente, tudi oni bi lahko sodelovali, ampak glede na to, da študentje odhajajo v druge kraje, da so na drugih področjih mogoče malo bolj angažirani, se potem ne vračajo domov in ne sodelujejo. Tako da ja, absolutno. Podpora in zahvala vsem. Še posebej tu velja izpostaviti mestno občino Velenje, občini Šoštanj in pa Šmartno Paki, ki svojim finančnim doprinosom resnično pomagajo, da gibanje živi in raste, se razvija v taki smeri kot se. No, stvari je vedno mogoče narediti še boljše, ampak kot ste dejali, na tem nivoju boste vztrajali, počasi pa kvaliteto dvigovali. Iskrene čestitke tako Gabru, kot seveda tudi vam in celotni ekipi, da zmorete, znate in da imate moč, da seveda delujete tudi za vnaprej. Hvala lepa za obisk in vse dobro pa nasvidenje. Hvala in nasvidenje. Vam.